Pred dvema letoma je občinski svet potrdil nova pravila o parkiranju in plačevanju parkirnine v Trebnjem, pri tem pa zasledoval tri cilje. Eden od teh ciljev je bil, da se mesto razbremeni prometa, drugi, da se zagotovi iz naslova pobranih parkirnin dodatna sredstva, ter tretje, da se oživi mestno jedro. Lahko ugotavljam, da noben od teh ciljev ni bil uresničen. Sporedno z izvajanjem sprejetih sklepov in odlokov so se pojavile nove težave. Pred zdravstvenim domom Trebnje, kjer je prvi dve uri brezplačno parkiranje, so se na to območje preselila, to se pravi vozila, ki se nekako izogibajo plačilu parkirnine, potem pa uporabniki, ki pa rabijo zdravstveni dom, tam ne dobijo prostega mesta in to ni v redu. To ni bil namen te parkirne politike in to moramo spremeniti. Na podlagi prejetih pobud se že letos obeta nekaj sprememb, med drugim brezplačna prva ura parkiranja tudi pred Centrom za izobraževanje in kulturo Trebnje, kjer je trenutno dovoljeno le parkiranje z dovolilnico. Hkrati pa... S 1.9. zagotovo ne bo cena parkiranja 1 evro, ker take višine je nimamo v jugovzhodni Sloveniji. O tem, ali in kdaj bodo predlagane spremembe zaživele, bo na eni od prihodnjih sej odločal tamkajšnji občinski svet.